Lepo pozdravljeni v 15. letošnjem belokranjskem obzorniku. Poletje se je prevesilo v jesen, kar ni nič narobe. Pravijo, da pravega prijatelja spoznaš v nesreči. Ob hudi naravni katastrofi, ki je avgusta prizadela Slovenijo, so na pomoč poplavljenim priskočili tudi belokranci. Črnomaljec Silvo Grdešič je s svojo ekipo v Črni na Koroškem pripravil več kot 2000 obrokov. Silva Grdešiča so prizori avgustovske naravne nesreče pretresli do te mere, da se odločil pomagati. Gledam večerna poročila, ko je vodja te civilne zaščite na potu gasilce proti Koroški in nazadnje je rekel, pa ne pozabi sendviče vzeti s sabo. Pa sem si jaz mislil, Madonna pa ne bojo ob sendvičih cel dan, ne. Na kar sem se spomnil, da sem pred enim letom, ko smo imeli neko dobrodelno akcijo za enega fanta, ko se je po nesreču pekel kotlovino. Pa sem rekel, neč bom za 300 evrov kupil mesa, pa grem dva dni gor kotlovino kuhati. Po objavi na družbenem omrežju je doživel neverjeten odziv, kot pravi, belokranjske dobrote. In so mi ljudje začeli nositi krompir, čebulo, papriko, paradajze, meso, izpraznili so skrinje, denar so mi začeli nositi, na kar se tega veliko nabralo. In sem rekel, bom pa to malo širše naredil, pa sem zbral ekipo in smo šli pač poskusno v Črno, ki je bila nekoliko takrat, po televiziji sem videl nekoliko najbolj izpostavljena, najbolj, bi rekel, poškodovana in tako so se znajdel tukaj. V prvih treh dneh so za vse, ki so pomagali pri odpravi posledic poplav od vojakov do policistov, domačinov in prostovoljcev, skuhali okoli 1600 toplih obrokov. Pri organizaciji je pomagala domačinka, sicer po rodu belokranjka. Jaz sem se povezala z županjo, s civilno zaščito, s klubom, nogometnim klubom Peca in smo kar lepo sodelujemo. Ja, pol je nogometni klub Bela krajina poslal šlepar 16 palet raznih stvari za nogometni klub Peca. In smo pol tu to prevzeli, pospravili pod streho, pa so si pa izbrali, kar je kdo videl, da bi mu ustrezalo, da kdo kaj rabi. Grdešič, ki ga belokranjci kličejo Gero, je zbral ekipo srčnih prostovoljcev iz različnih koncev Slovenije. Te belokranjske dobrotljivosti so se nalezli tudi iz drugih krajev. Tak meni pomaga zadnjič in danes moj prijatelj Tine Osterman iz Mengša, ki mu je tudi poplavilo hišo. Mi pomaga Mi je pomagal moj prijatelj iz Velenja in jutri mi pride pomagati moj kolega iz fizike, iz fakultete. Moji fiziki so celo zbrali 750 evrov in rekli, naj kupim kaj hrane. Tako da zadeva postaja širša. To sem se pa znašel v ekipi, tako kot je moja partnerca belokranjka. In že 14 let smo skupaj tu, malo smo v Črni, večino smo v Beli krajini. Ko so poklicali na pomoč, se je ta Grdešič javil in lepo to skupino skup spravo, dobrotnikov ogromno so darovali. In ko so prišli pa kuhati gre, bo pa to ljudje niso mogli vred, da nekdo tak dober človek, da je tako akcijo spelil, pa kako dobri so ljudje v Beli krajini, so toliko darovali, pa še kar naprej nekaj darujejo. Kajti razdejanje po vodni ujmi je bilo veliko in nepričakovano. Kdaj je bilo najtežje, smo povprašali Črnjanko. Cela noč, ker sem sam čakal, da bo svit, da bo žvido, ker to je tako potalo, tako škripalo, nenormalni zvoki so bili, ker je pač to se skup trgalo, to je bilo grozno, no. Koliko se je zdanilo, pa ko smo videli, vse takrat smo že pri sosedi bili, no.
da se nisi imel kaj druga, ko pomakli samo z najnujnejšimi stvarmi. So pač čakali, kaj bo, samo dolgo ni bilo ni, zato ker ni bilo elektriko, ni bilo, nismo potrgano, smo imeli vso vodo. Novenga nisi mogel dopisati, ker ni bilo signala, ni bilo nič. Mislim, da smo bili 3 dni odsekani od sveta čisto. Pomoč je bila zato več kot dobrodošla in Korošci so jo toplo sprejeli. So prav ganjeni. In zdaj so Črjani predlagali, da bi pobratene občine naredili Črnomelj ali pa Črno. To so tako veseli. Kar ganjeni so, eni kar jokajo od veselja, da niso pričakovali take pomoči. Smo pelali eno tako, pač vredo pis, kar hranje gor enim prostovoljcem, Hradoviču se reče po domače tam, in so, ko so dobili to hrano, ko smo se hotva že odpeljati, je priletela tista hčerka od Hradoviča, je prav moji kolegici ljubo roko, od zapestja do rame gor, da moraš verjeti, kakšno veselje je bo, ko so dobili. Občutimo eno povezanost, oni nikoli, mi rečemo, kaj boste, oni zmeraj reče, kaj pa imate, ni važno. Vsi so veseli. Imam občutek, da tudi ne pridejo samo zaradi hrane, da pridejo tudi malo kakšno besedo spregovati. Vidiš ljudi, da so hvaležni, pa da so utrujeni. Zmatran so že od vsega tega. Sam so vsi prijazni, srečni, ki dobijo neki zelo, zelo, zelo pozitivno gledam na obnašanje ljudi, ne vidiš nobenega, da je bil slabe volje, ne, čeprav so doživeli kar veliko hudega. Ne zgolj hrano in materialno pomoč Belokranjci so v Črno pripeljali tudi kamione in delovne stroje. Sam sem gledal po televiziji, kaj vse se je zgodilo in sem pol predlagal Črnomalcem, ki so večkrat hodili v ta konec, da ko mislijo, da bi bil čas, da kaj pomagam, naj mi sporočijo in to je seveda naredil gospod Gero. Z njim so se na Koroško odpravili tudi njegovi zaposleni. Saniramo eno cesto do ene čisto drezane kmetije v tistih hribih gor. Potem čistimo naplavine iz reke Meže, pa preusmerjamo vodotok, ker si je naredila reka svojo pot na drugi lokaciji. Njihovo delo je spremljala tudi županja Črne. Kljub ogromnemu razdejanju je vsak dan, tudi zaradi pomoči ljudi odprtih src, svetlejši, je dejala in se jim zahvalila. Ko smo pa hvaležni Zdenki, ki živi tukaj v Črni na Koroškem, da nas je povezala z Belokranjci, s Črnomalci in da smo izredno veseli njihove pomoči. Silvo je tak aktivist, se mi zdi, da kar se z njim dogovoriš, potem tudi drži in sem res hvaležna, da je danes tako velika ekipa tukaj z nami in da nam pomaga pri reševanju našega trenutnega stanja. Res je, Črna in Črnomelj imata v svojih imenih veliko enakih črk. Po tragediji, ki je zadela koroški kraj, pa ju je povezala še hvaležnost. Si želite dolgega življenja? Še bolje, si želite kakovostno preživeti starost? Vse odgovore lahko dobite v šoli. V začetku meseca je bila vinica povsem odeta v oranžno barvo. Ob reki Kolpi je namreč potekalo vseslovensko srečanje članov Društva Šola zdravja. Obiskovalcev in dogajanja je bilo nemalo. Na množični dogodek v Vinico je pripotovalo kar 34 avtobusov iz cele Slovenije. Nimam besed, tukaj v naši Vinici nas je čez 1700 članov Društva Šola zdravja. Ni občutkov, ki bi lahko to opisali in povedali. Mi imamo 250 skupin v 95 občinah in naših članov je drugače čez 5000, danes jih je tukaj na srečanju čez 1700. Zakaj? Z namenom, da skupaj potelovadimo to, kar
sedaj delajo in da se podružijo med sabo in tudi za ostalimi iz cele Slovenije. Moram reči, da osebno sem zelo navdušena, ker v vseh teh letih, odkar Ministrstvo za zdravje tudi podpira, se pravi Društvo šola zdravja, je to postala res ena velika, čudovita, vražna družina. To je najpomembnejši in najlepši dogodek društva v celem letu. Tega se veliko ljudi veseli, pa tudi vidite za menoj, zakaj, ker je velika večina ljudi, ki pride dobre volje, ker tisti, ki so slabe volje, ponavadi ostanejo doma in tako pričaramo veličastno vzdušje. Del programa je bila seveda tudi vadba 1000 gibov, ki jo je sestavil Nikolaj Grišin. Bilo je, bom rekel, naporno, saj si mogel vstopiti v čevlje prejšnjega vaditelja, doktora Grišina, ki je to zasnoval metodo, to so veliki čevlje, v katere moraš vstopiti, ampak počasi bodo tudi moja stopala zrasla pred mene temu. Šolo zdravja podpirajo tudi Ministrstvo za zdravje in vse tri belokranjske občine. Zagotovo je gibanje tudi eden izmed preventivnih učinkov, ki pozitivno vpliva na preprečevanje številnih dejavnikov za nastanek nenalezljivih kroničnih bolezni. Zagotovo je tukaj pomemben tudi njihov prispevek k duševnemu zdravju, saj, kot sem že danes povedali, izredno radi hodijo na vadbo, se dobro počutijo in en drugemu tako delijo uspehe, kot tudi skrbi in ne nazadnje pomagajo morda tudi tistim, ki nikoli niso bili vešči telovadbe in pridejo na takšna druženja. Že zagotovo tudi že sama druženja ljudem veliko pomenijo. Zelo sem vesel, ponosen, pravzaprav čestitke organizatorjem, predvsem predsednici, gospe Zdenki Kavčič in pa vsem, ki se trudijo to, ker to so ljudje, ki res jim je mar za njihovo starost, za njihovo zdravje, predvsem pa za njihovo kakovostno starost. O tem premalo razmišljamo, ne? Mi si mislimo, da bi bili radi dolgo živi, ne? Ampak bolj pomembno kot to je, da je ta starost kakovostna. In to lahko pa največ naredimo naravno za to telesno aktivnostjo, s to vadbo, s druženjem, ki dejansko spremeni delovanje našega telesa. Ko sem prihajala sem, mi je prišla na misel pesem Pobelelo polje ovcama. Glede na množico oranžne družine, danes bi lahko rekli pobelelo, ne pobelelo, ampak poranženelo polje pozitivnih, dobrosrčnih, aktivnih ljudi. Šola zdravja pa ni koristna le za starejše, tudi mlajši odnesejo veliko od nje. Ja, večinoma dobim veliko babic in dedkov, ki zelo lepo poskrbijo za vse svoje vnuke, tako sem tudi jaz trenutno v te vloge. Pa prav tako so veliki vzor, to so starostniki, ki imajo veliko težav v življenju, pa veliko so jih že prebrodili in kljub temu prihajajo vsako jutro na vadbo. Ne tedne, ne mesece, ampak leta, desetletja, celo že od tega 15 let, ko so začela vadba. In to je vzor pa ljubečnost, dobivam predvsem od njih. Dogodek je v Vinici potekal tudi po zaslugi nove predsednice, belokranke Zdenke Kavčič. Sem želela organizirati dogodek v domačem okolju, ker tukaj imam ljudi, na katere se lahko obrnem, zanesem in moram reči, da so zelo, zelo podprli našo organizacijo, vse tri občine in Črnomelj, Metlika in Semič, tako da povsod smo naleteli na odprta vrata in zato lahko rečem, da je dogodek čudovit, prav zaradi vseh teh ljudi, ki so nam priskočili na pomoč, prostovoljci, vsi, ki nam pomagajo. Gre za vse slovenski projekt, poteka že kar mnogo let. Mislim, da so že pozitivni učinki te vadbe, tega druženja, medsebojnega sodelovanja vidni, čeprav mogoče marsikdo misli, da ne v finančni obliki, ampak prav gotovo poleg prišparanja denarja v zdravstveni blagajni, predvsem vplivajo na medsebojno povezanost, solidarnost vseh tistih, ki vsakodnevno vadijo v naših lokalnih okoljih. Ja, vse enkrat na leto ob črnomaljskem krajevnem prazniku potelovadim z našimi oranžkarcami na Gričku. Ni enostavno, moram reči, da je kar naporna vadba, ampak je pa res občutek po koncu vadbe lep, prav prijeten. No, moram reči, da sem res, to je nekaj posebnega. Seveda, človek mora biti, se mora sam nekako premakniti iz te cone obdobja in stopiti na to pot, ki ni vedno enostavna, je kar naporna, ampak na koncu se res čaka eno lepo in veliko zadovoljstvo. Moram reči, da ni tako enostavno. Kar malce utrujena, sploh sonce vpliva, drugače pa izredno pozitivno, presenečena, saj so lahko takšna družina tudi nam na Ministrstvu za zdravje poseben vdih.
Celotna zgodba je odeta v oranžno barvo, kar ni na ključje. Ukazano je, da jutranje gledanje v jutranje sonce, ki je oranžno, stimulira delovanje hipofize. In to so ugotovili, ko so pošiljali, ko so želeli poslati ljudi na Luno. In so enostavno ugotovili, da je človeški spomin prišvoh. In so iskali, kako ta človeški spomin povečati in so nekako našli tiste budistične menihe, ki so vsako jutro pri soncu vdihovali in gledali v tisto vzhajajoče oranžno sonce. In so zmerili, da dejansko so se hormoni hipofize povečali in dejansko kapacita človeškega spomina se je povečala. Vse slovensko srečanje ob Kolpi je bilo zares pestro, tudi po uradnem delu. Pravili smo kar nekaj delavnic, če jih nekaj naštejem. Center za krepitev zdravja ima svoje delavnice in predstavitve. Fakulteta za šport izvaja Slow Fit testiranje. Možen bo pohod na Žeželj, možen bo pohod ob Kolpi. Dihamo z naravo tudi, bomo imeli delavnico. Pa učenje ljudskih plesov, pa še sem najbrž kaj pozabila, ker imamo tudi predstavitve policije, gasilcev, kar nekaj stojničarjev iz Belokranjske. Je tukaj, ki imajo svoje izdelke in so na voljo našim članom, tako da lahko odidejo iz naše vinice tudi s spominkom na Belo krajino. Predvsem pa so si z dobro voljo in energijo napolnili srce, dušo in telo. Vrnemo dlani, osmeri roka pred seboj. Za vse ljubitelje kulture pa je bilo podobno nedavno v Črnomlju. V knjižnici in cerkvi Svetega Duha se je odvil 11. slovenski festival Kamišibaja. V pestrem tridnevnem dogajanju za mlajše in starejše smo videli okrog 40 Kamišibaj predstav in navdušene obiskovalce. 11. slovenski festival Kamišibaja je zelo dobro uspel. Že drugo leto zapored je gostoval v Črnomlju, kjer se je z organizacijo uspešno spoprijelo kar nekaj ustanov. Že tako in tako dobro sodelujemo, se pravi knjižnica Črnomelj, javni sklad za kulturne dejavnosti, območna izpostava Črnomelj, KUD Zlata skledica in seveda v finančni podpori občine Črnomelj. Da letos je bilo veliko lažje, ker smo vedeli, kje bomo bili, kako to zgleda, tako da je bilo veliko dela, ampak veliko lažje. Je bilo veliko gledalcev, veliko dobrih skupin. V Črnomlju je krasno, v Črnomlju se počutimo res dobro, dobro sprejeti. Letos že drugo leto državni festival poteka tukaj pri vas. Na dve leti ga selimo, Kamišibaj potuje, iz Velenja je prišel v Črnomelj, iz Črnomlja pa zdaj gre v Gorico. Radi pa bi ostali pri vas, ker nam je res zelo, zelo lepo. Na dve leti gre. Zakaj na dve leti? Zaradi tega, ker po drugem letu, oziroma po prvem letu, ko je, se v bistvu utrdi Kamišibaj na tistem področju in ljudje vidijo, da to ni samo muha enodnevca. Skušamo tudi prideti noter v tele uradne tokove kulturne, zaradi tega, ker Kamišibaj je res en zanimiv medij in predvsem gibanje na slovenskem. To se pravi, to ni, da bi se ene trije ljudje s tem ukvarjali, to se že tisoč in tisoč ljudi se s tem ukvarja po Sloveniji. Da pa so najboljše predstave zbrane na slovenskem festivalu, skrbi selektorica. Ja, delo je bilo kar težko, pa tudi kilometrine je bilo veliko, ne, sploh ker sem z Primorske in sem nekje v obdobju od marca do konca junija sem se vozila po širom Slovenije in sem si ogledala na teh lokalnih festivalih 85 Kamišibaj predstav. Oblikovala, torej obstajajo kriteriji, da zberaš tisto, kar je najbolj kakovostno, tako da iz vsega tega sem zbrala 37 predstav. Vse si je ogledala tričlanska strokovna komisija v sestavi, lutkarica in kamišibajkarica Tatjana Grabrijan, avtorica in urednica otroškega in mladinskega programa na nacionalni televiziji Martina Peštaj in akademski slikar Robert Lozar.
Pravzaprav smo pozorni na vse, a ne? Najprej tukaj recimo zgodba, kakšna je zgodba, izbira zgodbe, kakšna je priredba, potem seveda kakšna je dramaturgija, to se pravi, kako se to sklada s temi slikami, ki se vlečejo ven iz butaja, ne? Kakšen je ritem recimo predstave, potem je tu seveda zelo pomembna likovnost sama, likovna izraznost in potem recimo nek splošen vtis, celosten vtis, ne? Kakšna je bila prezenca, kakšna je bila interpretacija, skratka, to je potem ena taka zaokrožena celota, ki na koncu da eno oceno, kako dobra je bila predstava. Vsi sodelujoči so dobili priznanja najvišjo stanovsko nagrado Zlati kamiši baj za leto 2023, pa sta prejela Vanja Iva Kretič in Boštjan Oder za predstavo Tja med ljudi bova deklica šla, ljubezenska pisma med Kajuhom in Silvo. Tukaj je res smetana, ne? To je najboljše, kar lahko vidiš v tem trenutku v Sloveniji in je fino priti vsako leto znova, zato sem tudi tu zdaj že drugo leto, pa že prej sem hodila, zato da vidiš tudi, kako se cela zvrst kamiši baj kot tak razvija, kam raste, kakšni so trendi, kakšni poizkusi so, ker vsako leto so kakšne novosti, vsako leto je kakšen nov navdihujoč pristop. Izjemno je, izjemne zgodbe, festival resnično raste, vsako leto več kandidatov, ki se prijavi na izbor za državni festival, tako da selektori imajo vsako leto malo več dela. Kamiši baj raste tudi po kvaliteti. V Črnomlju se počutim kot ponovadi genialno, že lansko leto je bilo več kot genialno, spet je lepo, spet je lep program. Spet imamo eno dobro biro kamiši bajev, ki so nastajali v enem letu zdaj po Sloveniji, tako da moram reči, da zaenkrat poteka prekrasno vse skupaj. V sklopu festivala so pripravili tudi delavnico za otroke kamiši baj za vsak žep. To je enourna delavnica, v kateri otroci samo spoznajo, kaj to kamiši baj sploh je, da so to zgodbe med sliko in besedo. In zato so si na začetku pogledali nekaj predstav v izvedbi otrok, ki te dejavnosti že izvajajo v vrtcu, v šoli, na delavnicah, tako da so otroci dobili občutek. Tukaj mi je zelo všeč zaradi tega, ker predstavljamo predstave otrokom in da jim bo zanimivo še tako naprej, pač kamiši baj pa take zadeve. Meni je pa všeč zaradi tega, ker tu stvarjamo, rešimo, potem naprimer nastopamo pred dosti ljudi, torej zanimivo je, pa potem skupaj pojemo, ustvarjamo, se pogovarjamo, družimo. Ko rešimo, kamiši baj, ko delamo. Danes sem prišla zato, ker mi je res zanimivo poslušati vse te ljudske pravljice in zelo zabavno je tukaj ustvarjati. Cerkev svetega duha so olepšali tudi z razstavo Silve Karim, Svet iz mojega butaja. Za konec pa se bomo z našimi radijskimi kolegi zapeljali iz Posavja preko Dolenjske v Belo krajino. Delavci Radija Ognjišče se vsako leto zahvalijo svojim podpornikom, prijateljem, tako da jih obiščejo s kolesi. Gre za poseben projekt od Marije k Mariji, od prijatelja k prijatelju. Že 13-tič so se podali na daljše kolesarsko romanje od ene Mariji posvečene cerkve do druge. V treh dneh so se pripeljali iz Posavja preko Dolenjske v Belo krajino. Začeli so v brežiški občini. Pri Mariji na Veliki dolini in končali tukaj pri treh farah, kjer sta kar dve Marijini cerkvi in velika božja pot za Belokranjce. Mislim, da je bilo tam nekje okrog 180-190 km. Včeraj pa presenetljivo je sodelavec povedal, da smo naredili preko 1000 višinskih metrov. Središče našega kolesarjenja so srečanja s prijatelji Radija Ognjišče z našimi poslušalci, srečanja, ki prinašajo z naše radijske strani zahvalo za to, da so in nam pomagajo delati pri našem programu. Program so ustvarjati s svojim prijateljstvom in finančnim vložkom. To je naša zahvala, z njihove strani pa prejmemo zahvalo za naš program in nam daje to polet seveda za naprej, za prihodnost, za vse radijsko stvarjenje, ki so pred nami. Tridnevno kolesarsko romanje so začeli v Posavju. Brežice, Crkli ob Krki, Kostanjevica, Šentjernej, Novo mesto, Šmihev in Dolenjske Toplice, kjer je bil cilj prvega dne. Drugi dan pa smo iz Dolenjskih Toplic šli
preko prelaza Brezovica v Belo krajino in ko se nam je pogled odprl na to sončno pokrajino obdano s vinogradi, nam je tudi srce zapelo, tudi Dolenjska prvi dan je bila krasna, Bela krajina pa sploh. In najprej obiskali Semič, potem v Črnomlju ob 12. skupaj s poslušalci zmolili opoldansko molitev, šli v Vinico, Adlešiče in končali v podzemlju. Zadnji dan pa se preko Metlike pripeljali do treh far. Letos je kolesarilo 14 radijskih sodelavcev. Tako da smo pravzaprav predstavniki različnih, če rečem, radijskih sektorjev, nekaj novinarjev, nekaj radijskih voditeljev, dekleta iz marketinga, tehniki, take in drugačne radijske moči, ki so za stvar. Mi gremo zdaj se pravi vsako leto, takole na začetku septembra, gremo na nekaj dnev na kolesarsko pot, ki mišljeno je bilo že kot kolesarsko romanje, ki poveže tudi nas radijske sodelavce med seboj. Tri dni biti skupaj na klancih, skupaj švicati po domače, na ravnicah, skupaj gledati, kdo je najhitrejši, tudi nas to povezuje in je pravzaprav to, ker res več lepih in dobrih plati tega našega kolesarskega druženja vsako. Kolesarje je z Dolenjske v Belo krajino popeljal lokalni vodič, semiški župnik. Moram reči, da je bilo zelo zanimivo, prijetno. Z večino teh radijskih sodelavcev se že dlje poznamo in je bilo zelo prijetno z njimi kolesarice, tudi na drugačen način srečati z njimi in pa tudi med samim kolesarjenjem predstavi določene vasi, posebnosti, cerkve. Drugi dan je bil, ko smo se zjutraj zbudili, ne bo treba iti čez, z Dolenjske naprej, nam je rekel kot Kristus razbojniku, še danes boste z menoj v raju. Pa smo bili v Beli krajini, ki nas je pričakala samimi takimi izrazi, od tukaj naprej je pa ravno, zdaj pa, konc klancov, zdaj pa ravno in vidimo do Beli krajini, kakšna je ravnica, gori, doli, gori, doli. Ampak zelo lepo bili smo bili obdarovani z enim krasnim vremenom, s čudovitimi dnevi in predvsem s poslušalci, ki so nas čakali. Nismo vedno kolesarili le po glavnih cestah, ampak tudi morda po bolj stranskih, da smo se lahko tudi med vožnjo pogovarjali in tako naprej, tako da smo šli recimo iz Črnomlja na Tribuče, skozi Bojance, v Vinico in tako naprej. Kolesarsko romanje pa vsako leto zaključijo na Marijin praznik. Se tako tudi nekako ovrednoti in da še večje dostojanstvo Devici Mariji na njen praznik, na njen rojstni dan, ki ga bomo praznovali v petek 8. septembra, da ne pozabimo na ta mali šmaren, ki smo ga včasih bolj praznovali. Tudi vmes je veliko postankov, ki so povezani z Marijo, pa tudi kakšen svet Mihael, brez takih klenih zavetnikov, tudi ne moramo, tako da je, se mi zdi, eno lepših spoznanj vsako leto, tudi koliko je enih Martinov čedrmacev še vedno tudi na slovenskih župnijah, v krajih, ki so recimo polne že tudi drugačnega življenja, enega sodobnega utripa, pa tukajšnji župniki, kaplani, ohranijo tisto, kar je bilo nekdaj tako zelo slovensko, to krščansko izročilo in tudi oni so tisti, kterim bi se radi zahvalili z vsakim kilometrom našega vrca. Kaj je bil za vas vrhunec tega romanja? Vrhunec tega romanja in vseh romanj do sedaj je ravno to srečevanje s poslušalci. Ti naši poslušalci, ljudje so tako prijazni, tako dobrosrčni, tako nas radi sprejmejo in to ti napolni srce, ko sediš dan za dnem v radijski pisarni, gledaš v računalnik in včasih imaš občutek, da ni nikogar na drugi strani radijskih sprejemnikov, ko pa prideš na teren pa vidiš, kaj Radio Ognjišče ljudem pomeni in to te potem napolnjuje še celo leto. Za mene je bil res v resnici vrhunec to srečevanje z možmi, ki delajo na teh farah. Mnogi od Ljubljane seveda ali od Novega mesta, vaše škofije sedeža odmaknjeni, ampak pravi garači, kaj vse zmorejo seveda v pomoči dobrega človeka, županov tukaj in mene vsako leto navduši prav to. Ker tam v Beli Ljubljani je slišati vse sorte, ko človek prebira medije, si reče, to gre vse v franže, tole se bo vse razcvetilo, ampak ne, potem vidiš, da ni vse Ljubljana, da ni vse samo en center, ampak da Slovenija živi, diha s polnimi pljuči, ko se človek malo odmakne. Ravno ta izkušnja srečevanja s prijatelji Radio Ognjišče s farani in da tudi ljudje vidijo radijske sodelavce še na drugačen način. Ne samo, da jih slišijo preko etra, ampak da jih vidijo tudi v živo. Dogodek so zaključili s sveto mašo, ki jo je pri treh farah daroval upokojeni novomeški škof Andrej Glavan.
Tako, končan je drugi septembrski obzornik. Naslednji bo posvečen tudi jesenskim dobrotam. Se vidimo čez 14 dni. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!